Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno bomo v objemu dežele večnega snega in ledu. In spoznali bomo skupino jakov. To je divje govedo z dolgo dlako in daljšimi ukrivljenimi rogovi. Ter spoznali bomo prikupno mladičko Gerto. Pred nami je zanimiva pustolovščina. Zato predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Drobcena Gerta. Tam na vrhu gore, sredi večnega snega, kjer ledeni veter brije, tuli in divje vihra, je v tropu jakov vseh mogočih mir živela Gerta, drobna, da tako drobne bilo ni nikjer. No, Gerta bila je več kot vzoren jak, tako kodreve volne na hrbtu pač nima vsak. Peketala je po prepadnih pečinah in ji prav nič ni drselo. Za izvrsten oprijem 4 spretnih kopit je skrbelo. Ja, Gerta je bila od rogov do nožic naravnost imeniten jakovski mladič. Toda v meni, je potožila, ni velikega prav nič. Na repu tropa capljam, vsa majhna in drobna. O, da bi zrasla, da bi bila največjim podobna. Da bi imela orjaška kopita in roge kot gore, kajti ni je stvari, ki je velik jak ne zmore. Ampak jo je mama mirila. Jaki smo vseh oblik in višin in velik si lahko na 101 drug način. Zdaj šele rasteš, mogoče boš zrasla prav v nebo. Naj se ti nič ne mudi, biti majhen ni vedno slabo. A ko se je prikradla noč in je sonce odšlo na vdih, se je Gerti sredi tropa iz srca izvil gromozanski vzdih. Kdaj bom ogromna in visoka, je še tako velik vprašaj. Nočem biti majhna. Velika moram postati, takoj, zdaj. Tako je Gerta naredila načrt rasti in pojedla vso zelenjavo, ki se ji je znašla pod zobmi. Plezala je po gorah, se po ostrih strminah spuščala v diru, poskakovala in frlela, niti minute ni zdržala pri miru. Da bi izrasle še misli, kar ni in ni nehala brati. Ko si odrasel, moraš velike stvari tuhtati in tudi poznati. Gerta je upala in se trudila spet in spet. Dnevi so minevali, a zrasla ni niti za 5. Kaj pa, je smrknila, če sem jak take sorte, ki sploh ne more zrasti? Z lica se je zvalila solza in pristala v snežni plasti. Hej, čakaj, kaj pomeni ta hrup? Kaj se dogaja? Vse bobni, velikanska čreda jakov prihaja. V vrtoglavem diru dirjajo in tolčejo skopiti. Prva med njimi je mama. O, Gerta, pomagaj, pohiti! Poglej, jak ubogi, ujet na robu ledene ravnice, na koncu najožje, najbolj spolzke police. Naša kopita so težka, naši rogovi ne dovolj fini, da lahko bi dosegli polico v strmi pečini. Ti pa si majhna in imaš odličen oprijem. Samo ti se lahko prerineš tja gor in rešiš problem. Pravite, da rabite mene,
ker sem tako majhna? Zajeclja Gerta in izbulji oči. Moja majhnost vendarle zmore velike reči. In Gerta jo je ucvrla. Časa je bilo malo. Na vso moč je zagrizla v poledenelo skalo. Po bregu navzgor je skakljala in se gnala, da je dosegla polico, kjer živalca uboga je obtičala. Je zacvilila Gerta in na mestu obstala. Ja, ti si pa najmanjši, najbolj drobižek med jaki, kar sem jih kdaj spoznala. Hotel sem peketati po pečinah, je dahnil jak drhti. Pa mi preveč drsi. In zaihtel, da mu je zatreslo drobne roge. Oprijem gre meni imenitno od nog, se je Gerti smejalo. Dobro se me drži in jaz bom poskrbela za vse ostalo. Drobižkastega jaka si je oprtala na rame in švignila navzdol čez skale in ledene jame. K domači čredi daleč spodaj, kjer so se bučno razveselili, Gerta, uspelo ti je! V en glas so ponosno krulili. Samo ti si drobižka lahko rešila, tega ne zmore vsak. So reči, ki jih zmore samo majhen jak. Ko je Gerti v njenem objemu bilo že toplo, mama je ljubeče zašepetala na uho. Glej, kot te se zgoraj na nebu zbor zvezd svetlika, tako vem, da boš zrasla, da boš kmalu tudi ti velika. A že tukaj in zdaj, ko si še drobcena in mala, si veliko moč v sebi poiskala. In ko se je Gerta zazrla v srebrni soj lune na nebu, se je nasmehnila in rekla: Biti majhen je čisto v redu. Za Gerto merim ravno prav v višino in čez pas, taka sem čisto drobna in najbolj jaz. Kako prikupna pravljica in to v rimah. In uboga Gerta, kako zelo si je želela zrasti. A kot smo že ugotovili, se časa nikakor ne da prehitevati. A Gerta se je kljub svoji majhnosti pogumno spopadla s precej nevarnim izzivom in na koncu je uspelo rešiti še manjšega, še bolj drobižkastega jaka. In verjamem, da je Gerta še danes zadovoljna s seboj in tako je tudi prav. Verjamem pa tudi, da je zagotovo vsaj malce že zrasla. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še luštni pravljici z naslovom Prav tako kot ti, v kateri boste spoznali mamutko, ki si je prav tako želela zrasti. Prijeten pozdravček prav vsem, majhnim in velikim. Čau, čau. Kako prikupna pravljica. Bravo, Gerta. Ja, ni vse v velikosti.